Ja, kar precej je pokalo v prvem polčasu, verjetno tudi malce nepričakovano dosti. Ja, v bistvu res, ja, res šla je, tekma je bila zelo težka in jaz sem se sam mogoče tudi sam pripravil na to tako tekmo, da bi znal biti, ker pač težko je loviti nek rezultat, ki ti je mogoče prvo mesto, poleg tega mora zmagati in je težko, jaz verjamem, da igralci smo bili pod nekim določenim pritiskom, potem pa skozi tekmo, ko smo se sprostili, ko se je, ko bi rekel, rezultat višel, potem je bilo lažje in na koncu smo pač prišli do, rekel bom, zaslužene zmage, ampak je pa res, da tudi Kosovo ni bila kar neka leva ekipa in se ustvarila res kar ogromno priložnosti, če sem iskren, mislim, da je bilo največ priložnosti vseh treh tekem, da je ravno Kosovo nam naredil. Je bilo kaj nalagodja ob polčasu? No dobro, morali smo se umiriti, pač povedali smo si svoje, ni bilo nekih ekstra velikih pretresov v garderobi. Stvar je bila v tem, da vedeli smo, da ko se bomo sprostili, da ko bomo umirili glave, da ko damo en gol, da bo šlo Sanšo gor in na koncu nam je ratel, jaz sem zadovoljen, vesel zaradi ekipe, zaradi vseh skupij, zaradi navijačev, tako da upam, da nam se elitni del tudi poklopi in da končno se vrstimo tudi minusno na prvenstvo. Napeto pričakovanje žreba sedaj? Seveda, ja, mislim, pač je nek lep uspeh. Prvi smo v skupini, na koncu smo videli, da se je odločila ta zadnja tekma, pa nikoli ne bi rekel, ne, ampak zdaj pa čakamo žreb, upam, da bomo dobili ugoden žreb, ekipe, s kateri bomo lahko normalno igrali, oziroma pač potrudili se bomo kogarkoli dobimo, ampak vemo, na kaj ciljam in čakamo žreb, kaj bo naredil in potem normalno se bomo pripravili na nasprotnike in, kakor smo rekli, naš cilj je cilj generacije, te je svetovno prvenstvo.